Zato, da na progi poteka vse tako, kot mora, skrbi seveda številčna ekipa, med njimi tudi Kristjan. Kristjan, kakšna je tvoja naloga? Jaz v bistvu vozim to drugo snemalno vozilo, spremljamo tekače in jih lovimo po trasi in vozimo do cilja, kjer jih prevzame potem druga kamera. Se pravi, da tekači vedo, kje morajo slediti na trasi, da se slučajno ne zgubijo. Kako zahtevno je delo? Dobro vozilo nam kar pomaga, v bistvu tudi sledimo uri in policijskemu spremstvu, tako da je zadeva precej olajšena na tega vidika. Lahko poveva, kaj tehnoloških lastnosti dosega bojda 60 km na uro? Tako je, to je električno vozilo, lahko vodljivo, hitrost ima do 70 km na uro, do meta, kot ste rekel, nekje do 60 km. Pa tudi fajn je, no, ko sem rekel terensko, če je treba jeti kje čez kakšen robnik pa loviti z naslednjo traso. Odlično, uspešno delo še naprej, najlepše hvala seveda za vse informacije. Toliko, kar se tiče torej predstavitve tega zanimivega avtomobila, mi pa se vrnemo seveda tudi v nadaljevanju, ko vam predstavimo še več zanimivosti, ki se dogajajo na trasi.